Moje ime je Ana Vrhnjak. Na Lidlovo lojtrce domačih sem postavila Anine domače štruklje. Za lojtrce domačih sem pripravila ajdovi štruklje s kutino orehi in klasične sladke štruklje. Štruklje so kuhani, rezani in zamrznjeni. Ločijo se med sabo, vsaka plast je vsak kolotek, tako da dejansko stranka vzame van toliko, koliko rabi po potrebi. Pogrejemo lahko pa na ponvici, lahko v pečici, lahko v mikrovalovki, lahko pa na vodni pari. Da delam jih absolutno iz domačih sestavin, ročno jih delam, ker prisegam na ročno delo. Pa ne zaradi tega, da sem ful pridna, ampak zaradi tega, ker vem, kaj hoče v stranki imeti. Ker mene v stranki vprašajo, kakšen pa vam najbolj všeč, kaj ne morem vam odgovoriti, kaj vsak za me enkraten. Absolutno, ne. Mož obožuje sicer ajdove pa klasične sladke, hčerka pa čokolada malina. Soseda mi je rekla, da ne, en otrok, več kot en leto star, delam takole. Vse naredim z rokami, zamesim testo ročno, se izogibam strojem. Stroj imam samo zato, da zmešam, ker je veliko skute za zmešati. Razvaljam z valjarjem, režem tudi vse z nožem, sama ročno, tako da dejansko v tem produktu vsaki košček je nekako del moje pozitivne energije. Mora biti bogato, tako da jaz dam res bogato, veliko skute, polno masne skute, ogromno, res ogromno domačih jajc, zelo malo moke. Moj štruklj sestavlja 70% skuta pa jajca, šele 30% moka. Najboljše stvari so najbolj preproste. Ne rabiš doktorata narediti, da narediš eno dobro joto ali pa en dober paso ali en dobro štruklj. Samo veliko dobrih kvalitetnih sestavin, to je pa nekako načelo dobrega kuharja.